Spoštovane gospe in gospodje, spoštovani gostje, vabljeni kolegi in kolegice, nadaljujem 53. redno sejo Komisije za nadzor javnih financ. Ob tem želim na začetku povedati, da se je opravičil te se gospod Luka Mesec, da dr. Milan Brglez nadomešča dr. Dragana Matiča in da dr. Simona Kustec Lipicer nadomešča gospo Urško Ban. Na prvem delu se je dne 8. marca tega leta smo začeli z obravnavo točke dnevnega reda in sicer problematika in morebitne finančne posledice izvrševanja sodb hrvaških sodišč strani Ljubljanske banke DD. Osnovno gradilo je bilo objavljeno na spletni strani državnega zbora dne 1. marca 2018. K tej seji sem vabil dr. Mira Cerarja, predsednika vlade in predsednika stranke SMC, magistrico Matejo Vraničar Erman, ministrico za finance, gospoda Karla Erjavca, ministra za zunanje zadeve in predsednika stranke Desus, gospod Lidijo Glavina, predsednico uprave SDH DD, gospoda Blaža Brodnaka, predsednika uprave NLB DD, gospoda Primoža Karpeta, predsednika nadzornega sveta NLB DD, dr. Andraža Zidarja iz sklada Republike Slovenije za nasledstvo, dr. Franceta Arharja, svetovalca predsednika Republike, dr. Milana Brgleza, predsednika državnega zbora in ustavne komisije, magistra Dejana Židana, predsednika stranke SD, ki se je upravičil, dr. Simono Kustec Lipicer, vodjo poslanske skupine SMC, gospoda Matjaža Hana, vodjo poslanske skupine SD, gospoda Franca Jurše, vodjo poslanske skupine Desusa, ter seveda predstavnike in predstavnice iz Banke Slovenije, vlade, Slovenskega državnega holdinga, Nove Ljubljanske banke, sklada Republike Slovenije za nasledstvo in tako naprej. Na začetku bi vas rad seznanil s tem, da je bila vsebinsko zelo bogata razprava na prvem delu seje, da je bilo večkrat omenjena problematika Nove Ljubljanske banke. Pri tem je bilo omenjeno tudi, da je koalicija bila seznanjena s to problematiko in da Nova Ljubljanska banka v zvezi s tem čaka v bistvu na rešitve, da se ta položaj reši, predvsem glede zavarovanja njenega premoženja. Zato sem vabil k tej seji, k nadaljevanju te seje, seveda tudi predsednike, se pravi vrh koalicije, da poenostavim. Jaz mislim, da ta prvi del seje je javen. Vkolikor bi prišlo do tega, da bi se začeli pogovarjati o zadevah, ki so zaupne narave ali interne narave, bomo seveda sejo zaprli za javnost. Na začetku pa predlagam, da seja poteka javno. V zvezi s tem so bile seveda v javnosti številne informacije, zaradi tega bi seveda najprej vprašal goste, če se želijo odzvati na, bom rekel, to tematiko in seveda na začetku karkoli podariti. Dr. Miroslav Cerar, predsednik vlade, izvolite. Dobro jutro, spoštovani gospod predsednik in člani komisije in gostje, vsi udeleženi tudi z naše strani. Uvodoma bom kratek, ker tu, kot vidite, imam tudi pristojne ministre in diskusija bo sigurno daljša, vendar želim povedati, da je seveda za vlado nesporno, da problem, ki ga obravnavamo, izvira iz ravnanja sosednje države, torej Republike Hrvaške, ki je v popolnem nasprotju z mednarodno pravnimi zavezami in z ustavnim redom Republike Slovenije. Tako da mislim, da tu vsi, tako vlada kot državni zbor, koalicija, opozicija, delimo torej isto mnenje, smo prepričani, da problem izvira v prvi vrsti in predvsem in izključno iz strani Hrvaške, ki pač ponovno tudi v tem primeru krši pravo in na ta način tudi škoduje Sloveniji.
Zdaj seveda zadeva ima že zgodovino, pa vendar bi upozoril na neke dejavnike, ki so relativno novi, ko gre odnos med banko in državo glede problematike prenesenih deviznih vlog. Namreč prvič lahko rečem, da je NLB kot sistemska banka od novembra 2014 pod neposrednim nadzorom Evropske centralne banke. Drugič, NLB, vemo, je bila konec leta 2013 dokapitalizirana iz državnih sredstev in mora biti zato, glede na uporabo pravili Evropske unije o državni pomoči, pač privatizirana in tu vemo, da potekajo intenzivna pogajanja med vlado in predstavniki Evropske komisije o tem, kako bi upoštevali zaveze, pa vendar hkrati preprečili, da bi zaradi tveganja iz prenesenih deviznih vlog, ki se ocenjuje tam okoli 400 milijonov, verjetno celo več, uspeli na nek način preprečiti, da bi bili naši davkoplačevalci pri prodaji NLB ponovno oškodovani. No in seveda vemo pa, da to tveganje, ki izvira iz sodb hrvaških sodišč, pa je nekaj zelo realnega, stvarnega, prihaja celo do izvršb in tukaj je zato povsem na mestu, da se vsi trudimo v isto smer, da sprejmemo prave ukrepe. Stališče vlade je vse skozi isto, to želim poudariti, namreč niti Ljubljanska banka, niti NLB nimajo nikakršnih obveznosti iz naslova prenesenih deviznih vlog, zato seveda ni prav nobene pravne podlage za izvrševanje sodb hrvaških sodišč. To stališče vlada vse skozi zagovarja in ga je tudi formalno ponovila na februarski letošnji seji, tako da je stvar popolnoma jasna z vidika vlade. Hkrati pa seveda moram poudariti, da vlada intenzivno dela na vseh teh zadevah, ki se nanašajo na Novo Ljubljansko banko oziroma prenesene devizne vloge. In tukaj iščemo rešitve, tako kot jih išče spoštovani državni zbor. Jaz sem pravzaprav lahko rečem vesel tudi te pobude, ki je prišla v državnem zboru se strani dveh opozicijskih strank, da se skuša preko dopolnitve zadevnega ustavnega zakona poiskati pravo rešitev. Tudi mi iščemo neko podobno rešitev, v kateri ne bi želel na javnem delu seje govoriti, želim, da se to prediskutira morda na zaprtem delu seje, kajti sicer bi to lahko škodilo našim interesom. Poudarjam pa, da tako na pravni ravni kot na operativni ravni vlada vse skozi spremlja zadevo, išče rešitve, sprejema nekatera navodila, pripravlja ukrepe in skratka daleč od tega, da bi bili pasivni. Je pa stvar take narave, da je ne moremo v vseh pogledih javno komunicirati. No in jaz predlagam, da res skušamo biti tudi v tem vprašanju, tako kot smo nekaterih drugih, ki so v nacionalnem interesu, še naprej konstruktivni, da iščemo skupaj čim boljše rešitve, da to ne tekmujemo v tem, kdo je kaj predlagal in mislim, da sem tudi s tem, ko izrekam vso priznanje predlagateljem ustavnega zakona, da so skušali tudi na ta način najti neko rešitev ali pa jo skušamo zdaj skupaj z njimi, da je to pač ena taka pot. Tako da jaz verjamem, da bo tudi naša razprava prinesla morda neke možne rešitve. Zagotavljam, da bo vlada še naprej zelo aktivna, da bo zavarovala Novo Ljubljansko banko, naše varčevalce in njena zadnje slovenske interese. Bi pa na tej točki, spoštovani predsednik, sestavo, verjamem, bilo bolje, da moji ministri morda še nekaj dodajo, potem boste pa vi ocenili, kako boste vodili razpravo. Hvala lepa. Hvala vam, gospod predsednik. Ne. Hvala lepa za besedo. Hvala lepa za besedo. Vse lepo pozdravljam. Tudi pozdravljam, da imamo danes nadaljevanje te seje. Mislim, da je zelo pomembna. Treba se zavedati, da v letih 94 in 96 je bilo sproženih 27 postopkov preko Ministrstva za finance Republike Hrvaške in sicer sta sprožila vse te tožbe Privredna banka Zagreb in pa Zagrebška banka. Ne glede na to, da vsi te varčevalci na Hrvaškem so bili poplačani, ker je bilo pravilo, da vsaka republika
sama pokriva obveznosti do deviznih varčevalcev na svojem teritoriju. In to odločitev je Slovenija sprejela sama, Hrvaška pa tudi sama, prostovoljno. Tako da iz tega naslova ne sme biti nobene obveznosti oziroma zaveze. Moram reči, da v zvezi s to zadevo je vlada ves čas, pa namislim to vlado, ki se daj v odstopu, ampak tudi prejšnje vlade, ves čas tako imenovani koordinacijski odbor za nasledstvo. In to je bilo telo, v katerem ali pa na katerem se je sprejemale usmeritve v zvezi s to problematiko. V tem odboru sodelujejo nekateri ministri, vodi ga ponavadi minister za finance, potem je tam minister za pravosodje, minister za zunanje zadeve, minister za gospodarstvo in pa podpredsednik vlade, ene od koalicijskih strank, to se pravi SD. Potem so pa tam še predstavniki Banke Slovenije, nekdanji guverner, ki bo lahko veliko tudi povedal v delu tega odbora. In na tem odboru, ko smo, jaz sem član tam, mislim, da od leta 2012, glede na položaj, ki ga imam, moram pa reči, da smo se ves čas ukvarjali s to problematiko, kako zaustaviti sodne postopke, ki tečejo na Hrvaškem zoper Ljubljansko banko, glede na to, da gre za postopke, ki niso v skladu z mednarodnim pravom. Vi veste, da je bila sprejeta Dunajska pogodba iz leta 2001, kjer se urejajo vprašanja nasledstva in eno od vprašanj so tudi prenešene devizne vloge. Tam, na primer, zelo uspešno tečejo pogovori v zvezi z razdelitvijo diplomatskih konzularnih predstavništev, medtem, ker recimo ta del je pa povsem zaustavljen, ker je bilo hrvaško stališče, da je bil narejen poskus in da ta poskus, kako rešiti to vprašanje v okviru nasledstva, ni bil uspešen in kot tak, da je ta Dunajska konvencija oziroma pogodba na nek način konzumirana. Glede na to, da so se ti postopki nadaljevali, smo seveda skušali že pred časom, to se pravi v času vstopanja Hrvaške v Evropsko unijo, preko memoranduma, ki je bil podpisan v Mokricah, doseči, da te postopki se v celoti ustavijo in da se ta zadeva razrešuje v okviru Dunajske pogodbe o nasledstvu. Kot je že predsednik vlade povedal, seveda hrvaška stran tega memoranduma ne spoštuje, tudi ni izvedla vsega tistega, kar je bilo dogovorjeno, da bi formalizirali, to se pravi objavili v hrvaškem uradnem listu in bi imela status tudi na hrvaškem mednarodne pogodbe. In seveda hrvaška sodišča po navodilu Ministrstvo za finance so potem kar nadaljevali te postopke in v določenem trenutku je bila ena sodba pravnomočna in to v letu 2015. Moram pa reči, da nekje v začetku obdobja 2000, to se pravi 2000 naprej pa nekje do 2006-2007, hrvaška sodišča so zavračala takšne tožbe, ampak v enem trenutku je pa Vrhovno sodišče kot precedenčen primer odločilo, da imajo te dve banke, da imata pravico tožiti Ljubljansko banko in tako dalje. To se pravi, vmes je tudi prišlo do spremenjene sodne prakse. 2015 smo pa prejeli prvič pravnomočno sodbo in seveda tukaj moram reči, da že leta 2014 je ta skupni odbor za nasledstvo sprejel naslednje sklepe in to je bila druga seja z dne 25.2.2014 in sicer poziv Novi Ljubljanski banki k usklajenemu sodelovanju za namen zaščite interesov Ljubljanske banke in Nove Ljubljanske banke. V zvezi s tem je bil tudi sprejet sklep, da naj Nova Ljubljanska banka pripravi seznam premoženja na Hrvaškem, kako tudi v drugih državah
kjer ima neposredne ali posredne naložbe. Ta sklep je bil sprejet na podlagi razprave v smislu, da lahko hrvaška sodišča pripeljejo postopke do pravnomočnosti in seveda tudi do pravnomočnih izvršb. Zato smo že takrat bili mnenja, da mora Nova Ljubljanska banka storiti vse, da čim več premoženja umakne. Povsem jasno je, da nepremičnine verjetno težko umakneš, ampak vsa druga premoženja, ki bi lahko bili predmet nezakonitih izvršb na Hrvaškem. No, potem smo dobili kmalo zatem junija, 4 mesece za tem pozivom, ki smo ga poslali Novi Ljubljanski banki, smo dobili dopis Nove Ljubljanske banke, ki pravi, da bo poravnala obveznosti v primeru pravnomočnosti sod glede prenesenih deviznih vlog in upozarja nas na obstoj premoženja Nove Ljubljanske banke na ozemlju Republike Hrvaške. Kot da smo mi dopis pisali v tem smislu, da ne vemo, je sploh kakšno premoženje, ni. Na takšen način je ta komunikacija tekla takrat med skupnim odborom oziroma koordinacijskim odborom za vprašanja nasledstva in pa vodstvom Nove Ljubljanske banke. No, potem se nam je pa zgodila prva pravnomočna sodba. In zaradi te sodbe je takratni minister za finance, dr. Mramor, predlagal, da se je to obravnaval na koordinacijskem odboru za vprašanja nasledstva, da se ne izvrši plačilo obveznosti iz nezakonite pravnomočne sodne odločbe, šlo je za županijski sud Zagreb. In na podlagi tega je vlada sprejela sklep, da pač se takih sodb ne izvrši. Vlada je tudi pooblastila ministra za finance, da se z njeno odločitvijo pisno seznani predsednika uprave Nove Ljubljanske banke ter obvesti guvernerja Banke Slovenije. Hočem reči, da ves čas v zvezi s to problematiko tudi na skupnem oziroma na koordinacijskem odboru za nasledstvo je bilo stališče, da teh nezakonitih sod se ne sme plačati. To je tudi so sklepi v lanskem letu in tako naprej. Ta sklep vlade mi štejemo kot precedenčni sklep, ker če ni precedenčni sklep, potem bi pričakovali takrat, ko je prišla druga pravnomočna sodba, da se bi v tej zadevi pogovarjali na koordinacijskem odboru za nasledstvo, pa se v tem nismo. In bi pričakovali tudi potem, da bi vlada to obravnavala, pa nismo. Zato, ker pač bilo splošno prepričanje, da teh sodb ne bomo poravnali. Zdaj, razlogi, zakaj je to bilo storjeno, ne vem. Pravijo, da je treba rešiti banko, da na takšen način bi rešili banko. Jaz nisem finančni strokovnjak, da bi se lahko tako globoko spušil. Mi pa povsem jasno eno kot pravniku, da mi ne moramo prostovoljno izvršiti nekih nezakonitih sodnih odločb, zlasti, ki so rezultat hrvaških postopkov. Res je tako, kot je predsednik vlade rekel, da smo na vladi nekajkrat na zaprti seji razpravljali o tej problematiki in da tukaj soglasja nismo dosegali, zlasti tudi zaradi mene, ker jaz sem proti temu, da bi kakršnakoli rešitev, ki bi bila na mizi, šla v smeri, da bi država posredno ali pa neposredno poplačala tele stroške oziroma poplačala te nezakonite sodbe hrvaških sodišč. Tako da, kar se tiče mene kot ministra za zunanje zadeve v vladi, ki odstopa, mi smo za takšno rešitev, ki ne omogoča prostovoljnega poplačila teh nezakonitih hrvaških sod. Mi smo tudi za vsako pravno rešitev, ki to onemogoči.
enako lahko povem kot član koordinacijskega odbora za nasledstvo, da imam enako stališče in tudi kot predsednik stranke Desus imam enako stališče. Prepričan sem, da je potrebno storiti vse, da ne pride do prostovoljnih izpolnitev obveznosti, ki izhajajo iz nezakonitih hrvaških sodb. Zavedam se, da je možno, da pač hrvaška sodišča upravijo razna rubeža na Hrvaškem, vendar kot rečeno, že leta 2014 smo upravo Nove Ljubljanske banke v okviru koordinacijskega odbora za nasledstvo upozorili na ta možen scenarij in da ne aktivno pristopijo k temu, da bi bila škoda čim manjša. Tako da tudi ne vem, zakaj je prišlo do plačila, ne bi prišlo, ne vem, to bo povedal nekdo drug, ki je tukaj prisoten. Jaz upam, da za svojim nastopom nisem izdal kakšno državno tajnost ali pa kakšne zaupne poslovne podatke, ki v teh stvarih lahko tudi beremo v medijih. Hvala lepa, gospod Rjavec, gospod Janez Janša, potem dr. France Arhar. Ja, hvala lepa. Mene veseli, da smo danes tukaj v sestavi, kjer bi eventuelno lahko našli tudi kakšne rešitve in jaz mislim, da ni časa za to, da bi namesto rešitev iskali izgovore. Zdaj, to, kar je bilo tukaj povedano v splošnem, doslej, to je predvsej drugače od tega, kar smo slišali na prvem delu te seje. Da imam še v konkretnosti, ampak ta zatrjevanja so drugačna od tega, kar smo slišali in to predvsej konkretno v začetnem delu te seje. Z tega vidika mislim, da tukaj nekdo manjka, ne, na tej seji. Nas je veliko, ampak nekdo manjka. Zanj smo slišali, da je v lanskem letu, ko je prišlo do praktično tega izterjave oziroma pravzaprav prostovoljnega plačila tega večjega zneska, o tem bila po vprašanju in obveščena ne samo vlada, ampak tudi celotna vladna koalicija, kjer so bili vsi predsedniki treh koalicijskih strank in vsi vodje poslanskih skupin. Zdaj tukaj gospoda Židana ni in jaz mislim, da bi ga za nadaljevanje rabil. Ne toliko zaradi tega, da se to razčisti, kot zaradi tega, da se najdejo rešitve, za katere je potrebno neko soglasje. In to iz dveh razlogov. Prvič, ker smo mi prepričani, da brez neke močne odločitve državnega zbora, se pravi brez ustavnega zakona, v tej fazi, ko se krši ne samo slovenska zakonodaja, ampak tudi dva mednarodna sporazuma, rešitve, ki bi bila vodotesna, pravzaprav ni možno najti. Zdaj, še bolj pomemben razlog pa je to, da gre pa za neko materijo, ki zahteva, da je reakcija Slovenije čim bolj enotna. Ne. Z tega vidika smo mi kot predlagatelji tega ustavnega zakona pripravljeni sprejeti kakršne koli rešitve, če bodo rešitve. Nismo pripravljeni, da se še naprej zapravlja čas in da se na mesto rešitev išče izgovori. In strinjam se tudi s tem, kar je bilo na začetku rečeno, delno tudi prej na sestanku z predsednikom vlade in finančno ministrico, da če so kakšne alternativne rešitve, da se o tem vsaj začetni fazi ne razpravlja na odprti seji, ker zaradi, bom rekel, očitnih razlogov in podpiramo to, da se pač nadaljevanju sedemo na zaprti seji. Mislim pa, da rešitev potem, ko bo izoblikovana, bo seveda javno. Nima tajnih uradnih listov in glede na to, da so tudi sodbe hrvaških sodišč očitno
nezakonite sodbe nasprotju z mednarodnimi sporazumi, da so javne in da se z njimi operira. Jaz enostavno ne vidim drugega načina, kot da se na to reagira z nekim aktom v smeri, kot je predlagana, ali v kakšni drugi smeri, samo na koncu to, ne vem, tega ni možno preprečiti na tiho. Ne. Zdaj, če ima pa kdo kako zelo učinkovito, tajno, skrivnostno orožje, bom pa temu predlogu tudi z veseljem prisluhnili. No. Ampak mislim, da je pametno, no, da prvič tudi te kontradiktornosti med tem, kar smo slišali zadnjič in danes razčistimo na zaprti seji, pa da se potem tudi dogovorimo za rešitev. Hvala lepa, gospod Janša. Kot sem omenil, bomo seveda kasneje, jaz upam, da ne bo še relativno hitro, sejo tudi zaprli za javnost. Zdaj dam besedo dr. Francetu Arharju. Predtem vas pa želimo obvestiti, da smo dobili tudi opravičilo od magistra Dejana Židana, ki se udeležuje sveta za kmetijstvo in ribištvo v Bruslju na današnji dan. Poleg tega bi vas rad še obvestil pa, da gospod Matjaž Han nadomešča na tej seji gospoda Jana Škobrneta. Dr. France Arhar, izvolite, beseda je vaša. Hvala, gospod predsednik. Gospod predsednik vlade, ministri, poslanci, hvala za povabilo na to sejo. Dosti dejstev je bilo že poudarjenih. Jaz bi izhajal iz naslednje ugotovitve. Absolutno je treba nekaj narediti proti nezakonitem dejanjem v sosednji državi in to na način, ki je transparenten, ki je javen. Namreč minister Erjavec je povedal, kaj se je dogajalo takrat leta 1991. Pa bi še enkrat ponovil. Hrvatska vlada je prostovoljno, samostojno pred Božičem leta 1991 sprejela uredbo z zakonsko močjo, s katero je dala varčevalcem možnost prenosa deviznih hranilnih vlog. Ta je bila v veljavi do konca januarja 1992, ker je pričakovala zdomce iz Nemčije, da bodo to naredili, ker ni bilo v želeni dimenziji to narejeno, je to podaljšala do velike noči istega leta. To se pravi, Slovenija tukaj ni izvajala dejansko nobene prisile. Hrvatska je videla, kaj je Slovenija naredila v ustavi. V Sloveniji je delovala Hrvatska banka, Riječka banka, 4 srpske banke, vseh 5 bank je imelo enak status kot vse ostale banke, ki so delovale v Sloveniji. To se pravi državno garancijo brez omejitev za dejansko vse hranilne vloge. Predvsem devizne, ker devizne vloge je jamčila federacija. Dinarske vloge je vedno jamčila centralna banka. Tako je bilo tudi v Sloveniji mišljeno. In če se spominjate krize, ki je nastopila 2008, Evropa je pozivala k povečanju zaupanja na način, da države sprejmejo državne garancije za vse vloge brez omejitev. Slovenija je temu sledila. Novembra 2008 je bil sprejet poseben zakon z državno garancijo za vse vloge brez omejitve, kateri je bil v veljavi do konca leta 2010. Tudi sosedna Avstrija je isto delala. V Avstriji je bil ta zakon v veljavi do 2009. Drugo ali pa prvo dejstvo, ki je zelo pomembno, ta ustavni zakon ni nikdar bil sprejet zaradi deviznih hranilnih vlog. Ta ustavni zakon je bil sprejet 24 ur pred iztekom moratorija, ki je bil dogovorjen v tako imenovani New Financing Agreement z bankami londonskega kluba. 240 bank je bilo na upniški strani, v tej pogodbi je bila solidarnostna klauzula, v tej pogodbi je bila klauzula o navzkrižni odgovornosti. Dame in gospodje, nemški guverner, Deutsche Bank so meni večkrat govorili,
stojite v mrzli vodi in vas bo kap, če ne boste poiskali rešitev, ker zavedajte se, upniki bodo šli k tistemu, ki ima. Kako bo on reševal v regresu na sproti ostalim, to je njegov problem. Zato ta model, ki je tukaj pred nami, ta ustavni zakon, ne, je bil predlog s strani Nemčije. Nemčija je podobno sprejemala, ko je nastala vzhodna, zahodna Nemčija in ko je Deutsche Bank ostala s svojim sedežem v Berlinu, Dresdner banka v Dresdenu in začeli so z novim poslovanjem v Frankfurtu s poslovnimi sedeži. Tako da so nam prinesli tako imenovani zakon o banki plašču. Ne vem, če najdete v uradnem listu kateri drugi zakon, ki bi imel preambulo. Jaz vam svetujem, berite preambulo. Ta preambula je sestavni del ustavnega zakona. Zato je moj prvi predlog, a ne, ko se bo ta zadeva konkretno zdaj nadaljevala in ugotavljalo, kakšen tekst bi primeren, da je treba v preambuli napisati novo alinejo. Da bodo videli vsi, zakaj se to sprejema. Ker takrat so nam Nemci rekli, odvetniška družba Cleary Gottlieb iz Washingtona, New Yorka, Clifford Chance iz Londona, da naj to naredimo, da bodo upniki videli, da ni to dejanje proti upnikom. Kajti prikrajšanje upnikov, vi veste, je huda kršitev. Od rimskega prava dalje je veljalo načelo caveat emptor, varuj upnika. In kaj se je zgodilo, ko je bilo to sprejeto, poglejte, niti ena od 240 bank, čeprav je imela pravni naslov, pogodbo ni vložila tožbe tukaj, ne proti Sloveniji, ne proti bankam, ne proti Narodni banki Jugoslavije. Mi smo bili v pogajanjih za rešitev te solidarnostne klauzule, takrat ni bilo rešitve, zato je bila to prevencija, da se nekaj takega ne zgodi, da bi dejansko zasegli premoženje tukaj Ljubljanske banke, pa tudi kreditne banke Maribor iz Slovenije sta bila dve banki. Ne. Zato pogledajte, tisti, ki govorijo, da je to dejansko iskanje rešitve proti Hrvatski, to sploh ni res. Jaz vam lahko tukaj povem, Zlatko Mateša, minister brez listnice, je večkrat bil pri meni in se pozanimal, kako tečejo pogajanja. On je postal predsednik hrvatske vlade kasneje. Vse dobro vedo. In ko je bil ta zakon sprejet, so šele potem začeli tožbe vlagati. Pred tem zakonom, to se pravi, od uredbe, ki so jo sprejeli pred Božičem 91, ni bilo nobene tožbe. To je eno dejstvo. Drugo dejstvo, poglejte, če izhajam iz določil tega zakona in kot je predsednik Janša omenil tudi ali nekdo od vas, tudi Evropsko centralno banko. Tukaj bi dal roke proč, iskreno rečeno. Ker dirigirati zdaj centralni banki je domače ustavno sodišče tudi že potrdilo, pa še nismo bili člani Evropske centralne banke. In sicer leta 2000, ko je vlada sprejemala uredbo o stanovanjski varčevalni schemi. In je vlada se z uredbo sama rekla, obvezne rezerve ni za tako varčevanje. Takrat smo šli mi pred ustavno sodišče. In ustavno sodišče jasno reklo, inštrumentari centralne banke, povezan z denarno politiko, je nedotakljiv. Ni tretjega v državi, ki bi posegal v inštrumente in obvezna rezerva je eden najpomembnejših inštrumentov za denarno politiko. Zato recimo nalaganje, pa še praksa, ki je danes s Frankfurtom, kdaj bi kaj dobili, kako bi dobili, jaz bi to pustil na stranskem tiru, ne? In jaz bi to urejal dejansko drugače. Prav tako ne bi v zakonu uporabljal nobenih imen. Podjetij, takih ali drugačnih. Še enkrat je treba vedeti, da ena in druga banka imata mandat, ti dve banki nimata nobenih terjatov. Kajti takoj, ko so bile vloge prenešene, je Hrvatska država izdala obveznice, kar je logično. Jaz ne morem prisiliti nekoga, da bo postal nov dolžnik in da bo on namesto mene. Ko se je to zgodilo, se je
potem dogajalo, kar je bilo rečeno. V začetni fazi so hrvatska sodišča spoštovala ustavni red te države slovenske. In seveda, kot rečeno, tujina ga je vedno spoštovala. Zato se mi zdi zelo pomembno, ne? Ker iskreno rečeno, mi smo večkrat imeli probleme tukaj doma, se z domačimi sodišči, da se stvari, ki zadevajo nezakonite izvršbe, zelo jasno zapišejo, da te nimajo lokacije tukaj v tej državi. Če in o tem se obvesti tuja javnost, ne? Si pravim, takrat je bil uradni list s to preambulo dejansko namenjen v prvi vrsti tujini, da se ve, da Slovenija želi biti konkreten, korekten partner. In vam lahko še to povem, da istega leta 94 je mene povabil guverner Abramovič, ki je takrat prišel iz Amerike v Srbijo. In zakaj? Povabil me je v Budimpešto, da bi se pogovarjali, kako bomo dolg razdelili. Namreč mi še tudi novembra 94 nismo imeli rešitve za londonski klub. Sam sem mu povedal, da ne grem z njim v razgovor na štiri oči, lahko pa pred pričami. Poleg je bil belgijski guverner, poleg je bil švicarski guverner. Želel je imeti rusko formulo, da Srbija prezame ves dolg, pa ga bo ona delila po bivših republikah. Tako so v Rusiji naredili. Vendar mi logično tega nismo sprejeli in veste, leta 95 je bil najden sporazum z londonskim klubom, ki je upošteval ključ mednarodnega denarnega sklada in tako naprej. Skratka, da skrajšam, pogledajte, Slovenija je ravnala skladno z mednarodno bančno in poslovno prakso, ni pravnega naslova za nobeno plačilo po tej logiki, ker po tej isti logiki bi vsakdo od nas od tega omizja bil lahko obtožen, ker si slovenski državljan, bom je s tebi zapleno premoženje, ti moraš plačati in tako naprej. Prostite, taka zgodba ne more biti pred nobenim sodiščem, pred nobenim normalnim sodiščem verificirana in potrjena. Tako da ne bom predolg, kot rečeno, jaz imam določene konkretne predloge, oprostite, jaz imam tekst, ki je bil za prejšnjo sejo, tako da ne vem, do kakšnih stvari je prihajalo še vmes, ne. In nujno je, po mojem, da se čim prej boljši včeraj kot pa jutri taka zadeva sprejme, da se ne čaka Frankfurta, ne, ampak da se to vrstna formulacija recimo naredi drugače, ne, in imaš potem naprej manevrski prostor za take ali drugačne dogovore. Najlepša hvala. Hvala. Replika, gospod Janez Janše, potem gospod Horvat. Ja, dve stvari čisto na kratko. Glejte, zdaj obrazložitev namena tega ustavnega zakona je v obrazložitvi zakona in tam so stavki, ki jih je možno vključiti v preambulo in jaz se strinjam s tem, da je bilo to potrebno in da je bilo to sve tudi močnejše sporočilo. Ne? Še vse je glede na to, da posegamo ustavni zakon, ki to ta uvod ima. Drugo, mislim, da je naš vodja poslanske skupine to predsednik državnega zbora že povedal. Mi se strinjamo s tem, da ta člen, ki govori o dodatni varovalki, kjer nalagamo Banki Slovenije ravnanje, umaknemo ven, ker v tej fazi ni, mislim, to je dodatna varovalka, ampak recimo, da bo tista prva prijela, jaz mislim, da bo. In ker gre za čas, je glede na to razlago, da je treba zdaj čakati na stališče ECB-ja. Tega časa ni in pač lahko to umaknemo in potem te pripombe enostavno ni več. Ne? To delamo v okviru, rekel, nespornem okviru, ne hodimo več po robu in s tem tudi čas pridobimo, tako da podpiramo oboje. Gospod Jožef Horvat, izvolite besedo vaš. Hvala lepa, gospod predsednik. Prav lep pozdrav vsem, predstavnikom vlade, drugim gostom, kolegicam in kolegom. Ne bom v celoti ponavljal razprave, ki sem imel v prvem delu te seje, ampak zgolj, da ponovim našo pozicijo, naša stališča. Seveda, ko smo iz medijev izvedeli, kaj se dogaja, da dejansko
na nek način nam tudi naši južni sosedje rubijo naše premoženje, premoženje Nove Ljubljanske banke, je naše, ker je pač državno. In v tem kontekstu smo seveda takoj se spomnili na ustavni zakon iz julija 2014 in na sporazum iz, na ustavni zakon iz leta 1994, pardon, in seveda tudi na sporazum med Republiko Slovenijo in Republiko Hrvaško, podpisan pred 5 leti in nekaj dnevi v Mokricah. Vesel sem, da je danes z nami tudi dr. France Arhar, eden od očetov tega ustavnega zakona iz leta 1994. In naša pozicija je, da pravne podlage, bodi si pogodbene, bodi si zakonske, za bremenitev Nove Ljubljanske banke ni pravne podlage. Torej, z ustavnim zakonom iz julija 1994 je Slovenija jasno sporočila predvsem tujim upnikom, ki so bili upniki po novem finančnem sporazumu z Jugoslavijo, ker so bili milijardni dolgovi v ameriških dolarjih, da Nova Ljubljanska banka za te dolgove ne odgovarja. S tem ustavnim zakonom iz julija 1994 je dejansko začela svoje življenje, če smem poenostaviti, Nova Ljubljanska banka, Stara Ljubljanska banka pa nadaljuje poslovanje za obveznosti, ki so bile sprejete do takrat. In mislim, da je to za dovolitev, da je to ključna tema. Če treba, moramo, mi smo seveda pripravljeni, moramo sedeti vsak dan skupaj, če treba tudi cele dneve, in moramo čim prej najti najboljšo rešitev za zavarovanje našega premoženja. Za to gre. Mislim, da je ne eden od, ampak da je najboljši predlog prav ustavni zakon, ki smo ga skupaj z SDS predlagali. Seveda, kot je bilo že rečeno, smo pripravljeni na modifikacije oziroma manjše spremembe. Tudi to, kar je povedal gospod Arhar v zvezi z preambulo, to je za nas sprejemljivo in mislim, da bi v tej smeri, druge pravzaprav mi ne vidimo, da bi v tej smeri morali nadaljevati naše skupno delo in to zelo intenzivno. Hvala lepa. Hvala vam, gospod Horvat. Gospod Jernej Vrtovec, izvolite. Najlepša hvala. Lepo pozdravljeni vsi skupaj, lep dober dan. Zdaj, z vsemi razpravljalci, tako na tej seji kot na prejšnji seji, se je moč strinjati, ne? Da iščemo pravne rešitve. Problem pa nastaja ob tem, kaj smo počeli 2 leti pa pol. A ne? Prva izvršba se je zgodila 2015 leta. Mi bi mogli rešitve imeti, recimo, takoj po prvi zgodbi. Ne? Zdaj, pred tretjo tožbo so 3 leta in tukaj nastaja določen problem, zakaj vlada ni pravočasno ukrepala, ne? Zakaj ni bilo te ključne politične volje tudi znotraj koalicije, nastaja grenak priokus v povezavi s privatizacijo Nove Ljubljanske banke, s prodajo in gre za to, koliko smo lahko na eni strani politikanti in koliko smo lahko na drugi strani modri odločevalci v tem primeru. In jaz dajem tukaj podporo ustavnemu zakonu, ki je že v parlamentarni proceduri, o katerem bi se morala kaj kmalo razviti razprava. In še enkrat povdarjam, če gre za enotnost in če je na eni strani dovolj politične volje, potem lahko z modifikacijo tega ustavnega zakona, se pravi z določenimi popravki, naredimo, ne glede na to, kdaj so volitve in kje so volitve, največ, kar lahko. Bi pa morali podobno protibolečinsko tableto sprejeti leta 2015, predsednik vlade. 2015 in mediji so pisali prejšnji teden o tem, da ste bili koalicija obveščena o vseh postopkih, ki so se odvijali. Tudi o izvršbi, pa tudi o nadaljnih postopkih. In to je ključna težava, zakaj nismo dovolj učinkoviti in konkretni. Tudi jaz predlagam v nadaljevanju predvsem iskanje rešitve v smeri
kako lahko po čim prejšnji poti, takojšnji poti, sprejmemo ustavni zakon. Zdaj na to, da je že v parlamentarni proceduri, je to najkrajša pot za zaščito pravnega reda, zlasti pravnega reda, pravne države. Pravne države. Pravna država ni nekaj, kar je tam nekje, ampak pravna država je tukaj in sedaj. In če tega ne bomo v tej državi zdaj naredili, potem ne bomo nikoli. In po drugi strani denar davkoplačevalcev. Izključno zdaj tukaj opozicija ni več tista, ki igra ključno vlogo. Opozicija svojo nalogo naredila, dala ustavni zakon parlamentarno proceduro. Tudi na vrsti ste bivše koalicijske stranke, če smem temu tako reči. In ne gre predsednik ta razprava potem zlasti v to smer. Vsaka ostale modifikacije, rešitve so po mojem mnenju mnogo prepozne. Hvala lepa. Gospod Vrtovec, zagotavljam, da bom naredil vse, da bo šla v to smer, tudi razprava. Naslednja ima besedo magistrica Alenka Bratušek, potem ministrica za finance. Najlepša hvala in lep pozdrav še z moje strani vsem. Problem Nove Ljubljanske banke oziroma teh prenesenih vlog in plenjenja Nove Ljubljanske banke je treba rešiti takoj. Ne čakati po volitvah. A je ustavni zakon, ki ga imamo na mizi, najboljša rešitev? Ne vem. Je pa pravzaprav edina, ki jo imamo na mizi. To je v tem trenutku edina rešitev, ki jo imamo na mizi. Zakaj je vlada tiščala glavo v pesek in čakala in je morala največja opozicijska stranka ta predlog pripraviti? Ne vem. Ampak to so odgovori, ki kljub temu se strinjam, da je treba gledati v prihodnost, ampak vseeno bo zato nekdo moral, po moji oceni, prevzeti odgovornost. In res je veliko razlik v tem, kar smo slišali zadnjič, do tega, kar smo slišali danes. In ja, prav je, da se te stvari razčistijo. Zakaj vlada ni ukrepala kljub temu, da je bila sredi novembra pozvana, da ukrepa, prošnja za sestanek ne bi bila na mizi? Niti odgovora ni bilo. Zakaj koalicija, ki je vedela za to, ni ukrepala? Leta 2015 je bil prvi primer tega. Takrat je vlada ukrepala. Zakaj o tem niste obvestili državnega zbora? Ste protestirali pri Hrvaški, ste o tem obvestili Evropsko komisijo, ste o tem obvestili in povprašali, kako lahko v našo največjo banko posega nekdo drug. Ste preverili pri Evropski centralni banki, ste jih upozorili na to. Niti državnega zbora niste obvestili o tem, kaj se s to banko dogaja. In to so vprašanja, na katera kljub temu ja, najprej je treba rešiti problem, ki ga imamo na mizi, potem pa na vse to odgovoriti. Zakaj Slovenski državni holding ni ukrepal kot upravljalec? Ali je poskušal, pa mu niste dovolili? Vse to so vprašanja, na katera moramo dobiti odgovore. In jaz mislim, da na ta vprašanja lahko dobimo odgovore na javni seji. Ne, da se skrivamo oziroma skrivate za zaprte seje. Koliko bo to na koncu stalo Novo Ljubljansko banko in davkoplačevalce, pa tudi mislim, da bi bilo prav, da povemo. In še eno vprašanje. Jaz se strinjam s tem, da Novo Ljubljanska banka ni dolžna nič. Ampak zakaj se potem koalicija tako zelo upira ta nič? Tudi vi vsi trdite, da Nova Ljubljanska banka ni dolžna nič in da tudi naša država ni dolžna nič. Zakaj se ta nič potem bojite prevzeti nase? To mi res naj nekdo razloži. Če je nič pri Novi Ljubljanski banki in nič pri državi oziroma davkoplačevalcih. Sporočilo, in pravzaprav je to bil tudi predlog ministrice za finance pred kakšnim letom, pa ste ga zavrnili. Tako da vse to so stvari, ki bodo verjetno v nadaljevanju našo državo kar nekaj stale in mislim, da je prav, da dobimo odgovore na to. Hvala lepa, gospod Alenka Bratušek. Magistrica Mateja Vraničar Erman, ministrica za finance, boste lahko dali že kakšne odgovore. Izvolite. Hvala lepa, dobro jutro vsem skupaj tudi z moje strani. V razpravah okrog
poplačil glede prenesenih deviznih vlog se v bistvu prepletajo trije cilji, ki se jih poskuša pri iskanju rešitev zasledovati. Eno je, da se utrdi dosedanje stališče in politika države, da te sodbe niso zakonite v Republiki Sloveniji in zato ne morejo biti plačane, ter da se s tem v zvezi omeji tudi možnost prisilnih izterjav. Drug cilj je zagotoviti ohranitev vrednosti slovenskega premoženja v obliki kapitalske naložbe v banko, pa ne samo ohranitev vrednosti v smislu vrednosti banke, ampak tudi zagotoviti, da lahko nemoteno uživamo, rečemo malo bolj prosto, sadove tega lastništva, dividende. In tretja zadeva, če že pride do prisilne izterjave, kako povrniti nastalo škodo. Za dosego teh treh ciljev je možnih več poti. Zagotovo pa vseh treh ciljev ni mogoče doseči zgolj z enim samim ukrepom. Vlada je s kombinacijo različnih predlogov vse te tri cilje poskušala naslavljati v okviru svojih pristojnosti. Ker so bile te razprave vodene na zaprti seji, na odprti seji današnje Komisije za nadzor javnih financ, žal podrobnosti ne moram razkriti, lahko jih podrobneje pojasnim v nadaljevanju, smo pa s kombinacijo različnih ukrepov poskušali in še naprej poskušamo zagotavljati vse tri elemente. In ja, pogovarjali smo se tudi z zunanjimi deležniki, tudi zunanje deležnike opozarjali na nedopustno ravnanje sosednje države in na nemogoče posledice, ki jih to ravnanje povzroča slovenskemu premoženju in s tem ne nazadnje tudi slovenskim davkoplačevalcem. Več o teh vprašanjih, tako kot sem rekla, bomo lahko povedali v nadaljevanju seje, vam pa zagotavljam, da v bistvu z ukrepi, ki jih je vlada že oblikovala oziroma ki so v izvedbi, naslavljamo vsa ta tri vprašanja oziroma vse tri ključne cilje, ki sem jih uvodoma omenila. Nekatera, kot rečeno, so v pristojnosti vlade, jih lahko vlada sama izvrši. Ena možna pot je tudi ustavni zakon ali njegova avtentična razlaga. Po tretji strani je treba posamezne ukrepe speljati v sodelovanju z drugimi inštitucijami, ne samo v Sloveniji, ampak tudi v tujini. Hvala lepa. Hvala vam, ministrica. Magistrica Julijana Bizjak Mlakar, potem doktor Miha Brglez. Doktor Brglez. Hvala lepa za besedo, gospod predsednik. Lep pozdrav vsem prisotnim. Sama se spomnim, da smo že na prejšnji seji, torej da bi lahko nekako prišli temu do dna, ker namreč državni sekretar, ki je sicer bil prisoten in je povedal, da gre za občutljivo temo, je opozoril na to, da to, kar počne Hrvaška, da ni skladno ne z memorandumom iz Mokric in tudi ne s porazumom o nasledstvu. Podobno tudi gospod Andraž Zidar iz Ministrstva za zunanje zadeve, ki je posebej povedal, da gre za poseg v slovensko finančno in pravno suverenost, to, kar se dogaja na hrvaških sodiščih in da gre za neupravičeno poseganje Hrvaške v drugo državo. Je pa res, da smo bili deležni povsem drugačnih informacij, tako uprave Nove Ljubljanske banke, DD, kot tudi predstavnika nadzornega sveta Nove Ljubljanske banke, DD, in zaradi tega se je zadeva na nek način potem zasukala v drugo smer, ker se na nek način ni poslušalo tudi predstavnike vlade.
in tudi v nadaljevanju, ko bi morda lahko dobili informacije, se je šlo v interno sejo, ne pa v zaupno sejo, zaradi česar nismo dobili vseh podatkov, ki so bili pač označeni pod oznako zaupno. Zdaj, danes smo na javni seji sicer dobili informacije, ki sta jih povedala predsednik vlade, pa tudi gospod Erjavec. Zdaj ne vem, zakaj te informacije predstavniki, takšne informacije predstavniki vlade niso povedali že na javnem delu seje. Vsekakor se tukaj postavlja ta, torej, kaj je pravzaprav z to novo Ljubljansko banko, z njenim vodstvom in mislim, da bo treba tudi o tem še kaj povedati. Medtem, ko kar se pa tiče ustavnega zakona, ali je to zdaj ustrezna rešitev in če je to zdaj tisto, kar pa res moramo storiti, ali gre samo za, torej, da morda, ker namreč je vse tako, če vemo, da je to nezakonito, ali pomeni, da bi bili že prej potrebni takšni ukrepi, kot je ta ustavni zakon, ali pa ne, pa mislim, da bomo lahko še se dokončno dogovorili, tudi ko bomo vedeli, kaj o tem menijo tudi zakonodajna služba državnega zbora, tudi ostali pravniki, tako da bomo bolj natančno s tem seznanjali, torej seznanjeni. Vsekakor je pa dejstvo, kar smo danes vedeli, da je bila uprava seznanjena s sklepi vlade, da bi morala vedeti, da teh sklepov ne bi smela izvršiti, ker gre za nezakonite sodbe in seveda pomeni, da je s tem, ko jih je prostovoljno izvršila nekaj, kar ni bilo zakonito, da to seveda ni v redu in da se bo treba o tem pogovoriti, ker namreč danes smo tudi izvedeli, da je bila že, torej da je že leta 2014, da so upravo Nove Ljubljanske banke, da je bila opozorjena tudi na možnost izvršb in da je bila zadolžena za to, da ukrepa na način, da bi bila ta škoda čim manjša. Zdaj, kaj je v tem času storila, kaj ne, bo pa verjetno tudi morala pojasniti. Skratka, mislim, da nas čaka še nekaj pogovorov, verjetno pod zaupno, kar je pravilno, ker gre za občutljivo tematiko in da bomo ta problem lahko v nadaljevanju reševali na bolj ustrezen način. Hvala lepa. Hvala vam. Lepa res. Dr. Milan Brglez, izvolite. Najlepša hvala. Jaz bi hotel v bistvu samo par stvari povedati. Najprej mislim, da je tako kot v primeru arbitraže, tudi v tem primeru tisto, kar najbolj pomembna zadeva je, da gledamo naprej in da skupaj najdemo tiste rešitve, ki so važne. Edina iz tista, ki je iz tega mandata pa mogoče še ni bila omenjena ali pa jo sem spregledal, je bila protitožba glede na primer Ališić pred Evropskim sodiščem na človekove pravice, ki je poskušala vsaj glede prenesenih vlog nekatere zadeve postaviti v mednarodno pravni okvir, tako da daleč od tega, da ničesar ni bilo ali pa da se ni poskušalo nekaj narediti. Ampak nekatere zadeve so relativno počasne in zaradi tega se absolutno strinjam, da je treba najprej sprostiti postopek pred ustavno komisijo. Sprosti se ga na ta način, da pač mnenje ECB-ja ni več potrebno, to pomeni, da je točka K iz predloga samega umaknjena in s tem se tudi sprostijo roki za izredno sejo, če se to naredi. Ampak imam še en dodaten predlog in to je, da to peljemo na nek način dvotirno. Po eni strani za take pomembne razprave, ki so zaupno in ki bi morale biti v kleti, tako kot jih imamo na OZP-ju, da uporabimo kar komisijo za nadzor javnih financ, vse pač to, ampak hkrati sporedno peljemo še ustavno komisijo za reševanje, vsaj kar se tiče tiste ustavne materije, ki je pomembna. Glede tega je možno seveda tako formalno kot neformalni del čim bolj optimalno speljati in jaz se bom vsekakor potrudil tudi z iskanjem strokovnjakov, z iskanjem vsega, kar pravzaprav potrebujemo, da vemo, katere rešitve so dejansko tam na ustavni ravni možne.
Tako da, ja, predvsem to, drugače se pa treba zavedati, da bo to neka kombinacija tega, da je ustavna rešitev zgolj ena od. Druge so na izvršni ravni in tretje so mednarodno pravne. Ampak je pa zelo pomembna, ker potem omogoča vse ostale. In jaz mislim, da bi takšen pogled, da bi komisija hkrati peljala vsebinsko razpravo, ta čist pravno, ustavno pravno, pa pravzaprav, da jo čim bolj sprostimo na ustavni komisiji, da bi to bilo v redu. Se je pa treba zavedati, karkoli bomo sklenili po jutrišnjem dnevu glede na nadaljnjega dela, ne, morate vedeti, da rabimo vsaj dve izredni seje, zato da to zadevo spravimo skozi. Če bi delali po tem scenariju, bi potrebovali vsaj dve izredni seji, ker mislim, da so postopki praktično za čisto vse rešitve, ključno za avtentično razlago, takšne, da bi pravzaprav mora dvakrat jih potrditi državni zbor na koncu z seveda dvotretinsko večino. Ker mislim, da na koncu, če se bomo lahko uskladili, načeloma ne bi smela biti problem, ampak moram biti apsolutno prepričani, da je to, ker tam se pa ne sme zgoditi debakl, da te zadeve ne speljamo na konca. Hvala. Hvala vam, dr. Brglez. Magistrica Alenka Bratušek, izvolite še en dopolnitev. Ja, kot sem že rekla, jaz se strinjam, da pač sejo zapremo, ampak nekaj stvari pa jaz mislim, da je prav, da tukaj pojasnete. Žalostno je to, da smo tudi poslanci morali iz medijev ugotavljati, kaj se v Novi Ljubljanski banki dogaja. Dajte nam povedati, zakaj nas niste v tistem dogodku iz leta 2015 obvestili. In kdo so te tuje inštitucije, s katerimi ste komunicirali? In zakaj na poziv Nove Ljubljanske banke niste odreagirali sredi novembra? Mislim, to so stvari, ki pa jaz mislim, da je prav, da se jih javno pojasni. O rešitvah pa se gremo pogovarjati v klet, kot je rekel predsednik državnega zbora. Ampak nedopustno je, da je Nova Ljubljanska banka in država v predvolilnem času, v takšni situaciji. Res je nedopustno. Zato je verjetno prav, da ugotovimo, zakaj. Tudi, če Nova Ljubljanska banka je imela nekaj na mizi, pa ni upoštevala, pa povejte. Ampak mi tega ne vemo. Dejstvo pa je, da enega samega dokumenta v državni zbor v zvezi s tem nismo prejeli od vlade. Še gospod Jožef Horvat. Potem da beseda, tudi če poželijo kdo odgovoriti. Hvala lepa, spoštovani predsednik. Se pričujem, da sem v prvem delu izpustil. Jaz bi želel tudi od vlade pojasnilo glede korelacije med odločbami hrvaških sodišč in seveda tudi plačil Nove Ljubljanske banke, za katere sem povedal, da nimajo pravne osnove in seveda tudi izvršb. Torej, korelacijo med tem in med privatizacijo Nove Ljubljanske banke. Jaz verjamem, da najbrž ne boste mogli odgovoriti na to vprašanje na odprtem delu seje, ampak ta povezava, ta korelacija se avtomatično vzpostavlja, če berete dnevne medije. Hudo se bo slišalo, kar bom zdaj povedal, ne? In to je, da dejansko to, kar se dogaja preko odločb hrvaških sodišč, gre na roko tistim, ki so ali pa ste nasprotovali privatizaciji Nove Ljubljanske banke oziroma realizaciji zavez, ki je Slovenija dala Evropski komisiji v dokumentu SA 33229 iz 18. decembra 2013. Ne? Torej, to bi želel tudi to pojasnilo. Hvala lepa. Magistrica Mateja Vraničar Erman, izvolite. Hvala lepa. Kar se tiče tujih inštitucij, sama ste jih omenila, gospa poslanka, ECB in Evropska komisija sta naša ključna sogovornika tudi pri teh vprašanjih med tujimi inštitucijami. Kar se tiče obvestitve državnega zbora, vlada v bistvu izvaja svoje pristojnosti v okviru svojih pristojnosti. In državni zbor je običajno tisti, ki pozove, kadar hoče v zvezi z aktivnostmi iz pristojnosti vlade, kakršnokoli pojasnilo, pozovete k pojasnilu. Sicer pa ni v navadi, da bi vlada o svojih ukrepih
bom rekla, še posebej ali dodatno obveščala državni zbor, razen v nekaterih izjemnih primerih, kjer je pa vedno v bistvu neka korelacija bila vzpostavljena med vlado in pa državnim zborom. Kar se tiče korelacije sodb in pa privatizacije, niso ključne sodbe. Ključen je obstoj teh sodnih postopkov na Hrvaškem proti Ljubljanski banki in Novi Ljubljanski banki. In te vplivajo z netržnimi mehanizmi na vrednost, ki bi morala biti določena po ekonomskih kriterijih, ne po drugih. In tu obstaja v bistvu ta povezava med enim in drugim postopkom, kaj več pa v nadaljevanju. Hvala lepa. Gospod Janez Janša, izvolite. Ja, hvala. S tem se pa ni čist možno strinjati. Ne? Jaz mislim, da je, kar se privatizacije tiče, ključno to, da obstaja verjetnost, ne? Da bodo ti sodni postopki rezultirali v zmanjšanju premoženja Nove Ljubljanske banke. Ne, vi ste rekli, da je ključen obstoj sodnih postopkov. Nekot je prej gospod Arhar razložil, ta obstoj je tam že dolgo časa, ampak gledajte, Hrvaška se je z mednarodnim sporazumom zavezala, da nobenega od teh postopkov ne bo nadaljevala in da ne bo sprožala novih. Ne? Pa je kljub temu to storila, mi pa nismo naredili nič. Zelo prostovoljno smo plačali. To je povečalo riziko, ne tisto, da so postopki tam iz 90-ih let. Gospod Jožef Horvat. V bistvu je kolega Janša že vse povedal, jaz sem v repliki hotel ministrico spomniti na memorandum iz Mokric, ki pravi, berem, vlada Republike Hrvaške, na podlagi tega memoranduma o soglasju do končne rešitve tega vprašanja, skladno z drugim odstavkom, zagotovi ustavitev vseh sodnih postopkov, ki ste jih začeli dve hrvaški banki, Zagrebačka banka in Privredna banka Zagreb, v zvezi s prenesenimi deviznimi vlogami. Vlada Republike Slovenije zagotovi, da bo Ljubljanska banka kot tožena stranka v teh postopkih soglašala z ustavitvijo. Samo to sem želel spomniti. Hvala lepa. Hvala lepa, gospod Horvat. Nimam več razpravljavcev, zato predlagam, da sejo zaprejemo za javnost. Tukaj vlado sprašujem glede stopne zaupnosti. Ali je stopna zaupnosti interno ali zaupno? Če je stopna zaupnosti interno, potem ostanemo v tej sobi. Če so podatki, s katerimi nas bodo seznanili stopne zaupnosti zaupno, gremo v kletne prostore. Bi pa radi seveda vnaprej poslanki in poslanci zvedali vse, oziroma da se ne bi pol selili slučajno. Predvidevam, da nameravate spraševati tudi o podatkih, ki nosijo v skladu z zakonom o tajnih podatkih oznako zaupno. Torej, lahko, da se pravi o podatkih, ki so v dokumentih, ki so označeni s to stopno zaupnosti. Ja. Zaupno. Hvala lepa, ministrica, za pojasnilo. Sedaj prekinjam sejo. In se bo nadaljevala čez dobrih 10 minut in sicer ob 9:30 v varovanem prostoru v kleti. Na njej bodo sodelovali člani komisije, poslanci in poslanke ter dr. Miro Cerar, predsednik vlade in predsednik stranke SMC, magistrica Mateja Vraničar Erman, ministrica za finance, gospod Karl Erjavec, minister za zunanje zadeve, gospa Lidija Glavina, predsednica uprave SDH, gospod Blaž Brodnak, predsednik uprave NLB DD, gospod Primož Karpe, predsednik nadzornega sveta NLB, dr. Andraž Zidar, sklad za nasledstvo, dr. France Arhar, svetovalec predsednika republike v kleti. Ja, te, ki sem naštel.
Poslanke in poslanci vsi lahko. Vsi poslanke in poslanci